S 1. septembrom je prišlo do nadgraditve zdravstveno-zgojnega centra v Center za krepitev zdravja. Kaj to pomeni? To pomeni še več programov, še več aktivnosti v skrbi torej za zdravje naših občanov in občank, torej občine Krško in Kostanjevica na Krki. Obstoječemu timu, torej timu medicinskih sester, fizioterapeutov in psihologov, smo pridobili še tim dietetika in kineziologa. Torej skupno nas je 12 v timu, kar je pa predstavljalo tudi pomankanje prostora v zdravstvenem domu in neka dobra rešitev, da smo se dislocirali in seveda sedaj se ponovno nahajamo na tem mestu, kjer smo danes, kjer se je danes zgodila tudi otvoritev, torej na cesti Krških žrtev 137B. V Centru za krepitev zdravja izvajamo standardizirane, torej predpisane zdravstveno-zgojne, psihoedukativne delavnice, individualna svetovanja in aktivnosti krepitve zdravja za vse populacijske skupine. Torej za otroke, za mladostnike in za odrasle. To je ena tudi takšna novost. V našem centru so zelo dobrodošli seveda tudi otroci in mladostniki. Aktivnosti Centra za krepitev zdravja so aktivnosti v oporodnem obdobju, torej aktivnosti za otroke, mladostnike in starše in aktivnosti torej za odrasle. Torej za vsakega se nekaj najde. Veliko smo pa aktivni tudi v lokalni skupnosti, ker seveda nam tudi namen, da predstavimo torej naše programe vsem ostalim. Vesel sem, da sem lahko bil danes deležnik tega dogodka, veselega dogodka otvoritve Centra za krepitev zdravja tu pri nas v Krškem, v naši mestni občini Krško. Iskrene čestitke javnemu zavodu, vodstvu zdravstvenega doma Krško, ki je uspelo v tem času te prostore prenoviti, jih pripraviti na to, da so našim uporabnikom prijazni, in v tej priložnosti bi izkoristil to, da je povabim uporabnike, da se udeležujejo obiska tega centra in da bodo spoznali, da je zdravstvo na njihovi strani. Center za krepitev zdravja zdravstvenega doma Krško je dejansko nastal na podlagi prijave na razpis, ki ga je Nacionalni inštitut za javno zdravje v preteklem letu objavil. Zdravstveni dom Krško je že v letu 2018 kandidiral na te razpise za Center za krepitev zdravja. No, letos je bil z odlokom, ki ga je Ministrstvo za zdravje sprejelo za programe, tudi sprejet v ta kontekst Centru za krepitev zdravja. Tako da smo nekje v mesecu marcu pristopili k najemu teh prostorov, seveda jih je bilo treba dodatno opremiti, pregraditi, da so nastale pisarne za individualno svetovanje, da smo pridobili predavalnice, telovadnice, nekako prostore, ki bojo odgovarjali tej dejavnosti. Sicer je ta center nekoliko dislociran od samega zdravstvenega doma Krško, pa vendarle v neposrednji bližini, tako da je namenjen vsem občanom in občankam, tako občine Krško kot Kostanjevice na Krki. Verjamem, da bojo prepoznali koristne vsebine v teh naših delavnicah, v naših zdravstvenih strokovnjakih, ki so zaposleni v tem centru. Tukaj vam bojo na voljo tako diplomirane medicinske sestre, kot kineziolog, diplomirani fizioterapevti, psihologi in ostale službe, ki bojo dejansko zaokrožile vaše zdravje v neko celoto in vam znale svetovati.